Lep pozdrav vsem na tem našem 124. Društvenem rednem srečanju, na katerem bomo izvedli 6. izredni občni zbor. Se pravi, v 124 srečanjih smo imeli redne in 6-krat izredne občne zbore, zaradi tega, ker je vse emergency, ker je vse izredno stanje, ker je vse nujno in to je zdaj moderno. In tudi v naši politiki vse zakone, vse emergency, skratka, tako kot IHR, mednarodni zdravstveni pravilnik in tako naprej. Dobrodošli, vsi lepo vas pozdravljam in srčna hvala, ker ste si vzeli čas. Potem se bomo zdaj kmalu prešteli, bo verjetno premor 1 uro, bomo zakon predstavili, potem se bomo po 1 uri ponovno prešteli. In bo pol ure pauze, ker nas verjetno še ne bo dovolj skupaj. Po tiste pol ure bomo povedali vse te razloge, zakaj je treba zakon sprejeti, zakaj moramo to akcijo mi narediti proaktivno akcijo, ker če ne naredimo nič, pomeni, da se strinjamo. Torej, ker se pa ne strinjamo, bomo to glasno povedali, sprejeli zakon, upam, da ga bomo danes, kako ga bom predstavil, in potem seveda je treba vse vpletene iz mednarodnih organizacij in iz državnih ustanov, inštitucij, podsistemov je treba vse obvestiti in oni so dolžni ta zakon spoštovati. Tako, po sprejemu zakona, če bo to uspelo danes, si bomo nazdravili, a ne, bo potem predsednica Društva za srečno življenje povedala, kako so nujne odločitve v skladu z naravnimi zakoni, matematično logiko, potrebne za srečo. Pa gremo v ta uradni del. Jaz bi potem zdajle v tem prvem delu iz prve točke dnevnega reda, ki ste ga tudi dobili v tem zapisniku, bom predstavil najprej dnevni red. Torej, temeljni akt društva se nanaša na določbe iz 1. odstavka 9. člena Zakona o društvih, ter na druga pomembnejše odločitve v društvu, ki jih sprejema zbor članov in ga sestavljajo člani društva. Današnji dnevni red: umik Društva za srečno življenje iz Organizacije Združenih narodov, umik iz te pogodbe, umik iz Svetovne zdravstvene organizacije in pa Društvo za srečno življenje Belis v polnosti zavrača po pravilih, ki jih imajo po ustavi, WHO in po njihovih IHR členih in zakonih, kjer seveda dovolijo, da se nekdo s tem tudi ne strinja, vendar mora to povedati na glas. In 4. točka, sprejem zakona. Temu zakonu je pa ime Zakon o umiku društva, Društvo za srečno življenje Belis iz Organizacije Združenih narodov OZN in umiku iz Svetovne zdravstvene organizacije ter akt o umiku in iz uredb Evropske unije, posredno seveda, ker je to vpleteno v evropsko zakonodajo in v evropske uredbe, ki so v povezavi z Organizacijo Združenih narodov in Svetovno zdravstveno organizacijo, ki zavezujejo Republiko Slovenijo in države, iz katerih so v društvo včlanjeni njegovi člani. Naj povem, da imamo člane iz 32 držav, ne samo evropskih, ampak i svetovnih, in da je zakon narejen tako, da naše člane ne zaščiti samo ta zakon samo v članicah, državah članicah, se pravi znotraj Evropske unije, pač pa tudi v državah, ne, smo razširili, v tistih državah so tudi člani zaščiteni, ki imajo prebivališče, kolikor se izkažejo. Kar gre tukaj za svetovni projekt, moramo temu primerno tudi reagirati. Zdaj pa tako, dragi moji, začnemo s protokolom. Procedura oziroma potek glasovanja po statutu Društva za srečno življenje Belis. Skladno s 23. členom statuta Društva za srečno življenje Belis je občni zbor sklepčen, če je ob predvidenem začetku navzočih več kot polovica članov društva. Trenutno je ura 19:13. V društvu
je do današnjega dne skupaj 5258 članov. Ugotavljam, tako kot vidim na Zoomu, lahko me popravite, če ste kje po 2 skupaj, po 3, če vas je več zbranih za popravek. Torej, jaz vidim številko 32 na Zoomu. Tukaj v tem prostoru pa prepuščam seveda tej, da nas sešteje in vnese ustrezno številko v prostorih in me obvesti, koliko je skupaj danes nas prisotnih v tem trenutku. 8 nas je, se pravi v prostoru, in nas je potem 40. Ok, ja, v tem trenutku 33, se pravi 41. Tako. Ok. Ugotavljamo, da občni zbor ob 19:14 ni sklepčen, zato se začetek občnega zbora odloži za 1 uro. Za 1 uro, se pravi 20:14 se ponovno preštejemo. V tem trenutku pa seveda sledi predlog predstavitev zakona, če ste seveda za to. Namreč jaz bom en kratek uvod naredil in sicer začnimo nekje na začetku, z ustanovno listino Združenih narodov. To je listina in pa statut Meddržavnega sodišča, sta ključna dokumenta za sodobne povojne mednarodne skupnosti. In sta nastala ne samo iz želje, temveč tudi iz potrebe držav takrat, ki so spoznali, da je mirno reševanje sporov največja in najpomembnejša vrednota vseh civilizacijah. Glejte, naši predniki so že pred več kot, koliko je zdaj to, 75 leti ugotovili, da je vojna zlo. Res je zlo. Ampak danes žal smo še vedno priča številnim vojnam in bojnim spopadom. Tako da moje vprašanje vam, predvsem pa meni je, kakšne so te beneficije Združenih narodov, kakšna je njihova skrb in kakšna je njihova moč, če je vedno več vojn. Narejeno je pa proti temu. To priča predvsem o tem, da se te ustanovne listine in teh meddržavnih sodišč in OZN absolutno ne udejanjajo. Ne bom rekel, da se ne udejanjajo, ampak bom rekel ne v celoti. Lahko sem pa še bolj nesramen, pa rečem, da sploh ne. Ker ko smo gledali film Žvižgač, visokega uradnika, ki je stopil iz OZN, in smo ta film gledali, je rekel, da je beseda mir kot pepelka v tisti sejni sobi OZN v varnostnem svetu, ker se pogovarjajo v glavnem samo o vojni. Ponekod se poraja celo prepričanje, da je prav OZN tista organizacija, ki spodbuja in razpihuje nemire in vojne, da lahko kasneje na teh področjih uveljavlja lastne interese, ki jih sicer ne bi bilo mogoče implementirati. To smo že zdaj pogruntali, levi in desni, levi, beli in črni, in če igrate šah, lejte, se podstavite figure na tiste kvadratke, ko je igre konec, kaj se zgodi, vse, in črne in bele figure spravite v isto škatlo, škatlo pa v kot, se pravi, vsi so na istem podiju, očiglih za gledalca so črni in beli, ki se med seboj borijo, pa ni res. Zato organizaciji Združenih narodov sporočamo, danes so tukaj iz Društva za srečno življenje, BELIS, da iz te mednarodne organizacije vsem sklenjenim bilateralnim, multilateralnim pogodbam, ki jih je spisala tudi Slovenija, izstopamo kot podsistem in zavračamo kakršnokoli sodelovanje s to organizacijo. Dokument prekinitve sodelovanja, okolikor bo sprejet danes na 6. izrednem občnem zboru Društva BELIS s podpisom, bo to potrdila s polnimi pooblastili, ki izhajajo iz pristojnega državnega organa, iz druge samouprave, ki skladno, vemo, 145. členom Ustave Republike Slovenije na podlagi zakona o društvih lahko samostojno urejuje posamezne zadeve iz državne pristojnosti. Akt o uradni zavrnitvi akta o nasledstvu konvencij Komisije Združenih narodov za mednarodno pravo in mednarodne pogodbe, ki zadevajo Republiko Slovenijo, bomo zdaj pogledali, kaj
pravzaprav to sploh je, zato ker smo v mednarodnih vodah, v mednarodnem pravu in je treba poznati in nacionalno zakonodajo, lokalno zakonodajo, potrebno je poznati naravo društev. Društvo kot društvo, veste, v kolikšnih oblikah se pojavlja, a ne? Tako da poglejmo najprej ene pojme. In sicer vsaj 5 pojmov sem izbral za lažje razumevanje pri predstavitvi zakona. Se pravi, pri mednarodnih dogovorih gre najprej za akt uradne potrditve tistega, o čemer se pogovarjajo. Akt uradne potrditve, da se obe stranki seveda strinjata. Potem gre pristop s podpisom, je posebno dejanje. Tretjič, je možen tudi seveda odstop. Možno je samo delna zavrnitev pogodbe in nadaljnji pogovori, in pa seveda vmes med tem pa lahko potekajo nameni in obvestila o namenu in ciljih. In to je zdaj ključno. Nobena pogodba na svetu ne sme biti narejena tako, da je ni mogoče prekiniti. Taka pogodba ne obstaja. Seveda, ko prekineš pogodbo, so lahko posledice, pogodba lahko časovno preteče, lahko so potem tudi drugi elementi, ampak zmeraj je treba paziti, da se drugega ne oškoduje. Če se pa oškoduje, so pa potem seveda tukaj arbitražna sodišča, mednarodna sodišča, nacionalna sodišča in tako naprej. Gremo k prvi točki. Kaj akt potrditve se uporablja kot enakovreden izraz v mednarodnem pravu za ratifikacijo. Pravi, če mi dva podpiševa pogodba, sva ratificirala in to v mednarodnem izrazu izražajo svoje soglasje, da jih zavezuje pogodba. In zakaj se to imenuje ratifikacija? Zato, ker je to bilo na Dunajski konvenciji, to je prvi odstavek 2. člena B bis iz 14. Dunajske konvencije o pravu pogodb med državami, mednarodnimi organizacijami ali med drugimi organizacijami. To je bilo sprejeto leta 1986 leta. Tako da tukaj smo noter kot organizacija, društvo kot organizacija. Potem pristop je dejanje pod točko 2, s katerim organizacija sprejme ponudbo ali možnost, da postane pogodbenica pogodbe, o kateri so se druge države recimo že pogajale in podpisale. Zavrnitev in prenehanje sodelovanja ima enak pravni učinek kot ratifikacija. Ko govorimo o meddržavnih pogodbah, vam predlagam, da si naslikate pred oči eno vas, recimo s 100 hišami, v vsaki hiši je lastnik, v vsaki hiši je družina, pač vse, kar spada zraven, in si to predstavljajte kot države in zdaj se sosedje med seboj pogovarjajo. Potem pride pa en tujec, ki ga noben od teh ne pozna in sklepa z vsemi pogodbe, brez da bi ostali vedeli, se skrije v neko skrivno skupnost in ima pogodbe z vsemi, naenkrat vlada na celi vasi tujec, ki nikoli ni imel tam nič naredil, nikoli nič prispeval, si je vzel potem krono in v bistvu vladal ljudem, ki so tam vse življenje pridno delali in se s takimi intrigami niso imeli časa ukvarjati. To se sedaj dogaja. Tako da boste imeli malo eno sliko. Upam, da sem vam dobro naslikal, da si malo predstavljate. Tretja točka je odstop. Zdaj, če si ti v starih časih odstopil, seveda si jih fasal od kralja, od cesarja in tako naprej, ampak danes so sankcije drugačne. Zapiranje bančnega računa, milijon stvari, s katerimi se spravljajo na nas, ker smo medsebojno zelo soodvisni s tehnologijo, z odnosi, s službami in tako naprej. Danes rečejo vsem ljudem, da imajo pravico do zaposlitve. Vam pa povem, da to ni res. V ustavi obstaja pravica do dela. A veste, kakšna razlika je to? Če imaš ti pravico do dela, država pa govori, ti imaš pravico do zaposlitve, se pravi, te hoče odvisnega napraviti. Torej, pravica do dela, ki je v 48. členu ustave, je pravica, ki je noben drug člen ne urejuje in je ne sme urejevati, ker to je človekova pravica, ki se uresničuje direktno na podlagi ustave. Se pravi, pogoji, pod kateri se lahko nekam pristopi, so odvisni pa od določb te mednarodne pogodbe,
Pogodba lahko predvideva pristop tudi seveda kakšnih drugih držav ali organizacij in temu se potem reče multilateralna pogodba. Lahko je pa število določeno, kar so se pač med sabo dogovorili samo določene države. To je tudi določeno v Dunajski konvenciji, v mednarodnem pravu, ampak ta člen je pa iz 15. Dunajske konvencije iz leta 1969 in še danes velja in se na njo sklicujejo vse svetovne organizacije in države. Točka 4. Zavrnitev pogodbe je pa uradni akt, s katerim se določi oblika in vsebina predlagane zavrnitve. Splošno pravilo je, da se besedilo zavrne in sprejme z izrazom soglasja organizacij, ki sodelujejo v postopku sklepanja pogodbe. Pogodbe, ki se sklenejo v mednarodni organizaciji, bodo običajno sprejete ali izničene s sklepom predstavniškega organa organizacije. Dragi člani, vi ste danes tukaj predstavniški organ organizacije Društva za srečno življenje Belis po veljavnem statutu, ki je v skladu z ustavo in z drugimi zakoni v Republiki Sloveniji in katerega članstvo bolj ali manj ustreza morebitnemu sodelovanju v zadevi o pogodbi. Ker je Slovenija ratificirala vse te pogodbe, smo mi posredno vključeni kot organizacija noter, mada nihče od nas se s tem ni strinjal, niti podpisal, niti niso nikogar vprašali, podpisali so pa ljudje, katerih mi nismo niti poznali, niti za njih volili, ker smo se rodili kasneje. Ali pa se nekdo še bo in ga ta pogodba že kar zavezuje. To je podobno kot, ko se rodiš, te nesajo v cerkev krstiti, postaneš kristjan in sploh veš ne, da nimaš svobodne odločitve, ampak so te že kar določili. Gre za neustavno pravico, ker gre za konsens in človek in ljudje se moramo sami odločati. Mi se danes odločamo o tej zadevi, se odločamo na glas in to odločitev bomo na koncu ratificirali. In pa še 5. točka. Samo to še povem, to temelji tudi na 9. členu Dunajske konvencije o mednarodnem pravu iz leta 1969, se pravi, ko govorimo o odstopu. Potem je pa še namen obvestila o namenih in ciljih. Države, organizacije si med seboj dopisujejo, takrat, ko se združujejo, ko sklepajo pogodbe, takrat, ko usklajujejo stvari ali pa tudi takrat, ko grejo na razum. Tako da boste videli, danes v zakonu smo tudi to upoštevali noter, ker mi zapuščamo to stvar, moramo s temi ljudmi in s temi organizacijami seveda tudi komunicirati. In bomo Združenim narodom v obliki zakona, ki ga bomo poslali tja in z obvestilno noto generalnemu direktorju oziroma sekretarju United Nations o tem našem današnjem dogodku in o tem aktu, ki smo ga sprejeli v Društvu za srečnem življenju, ga bomo obvestili o izstopu in prekinitvi pogodbe, ki bo zdajle kmalu pred vami. Dokument zakona nima namena spodbuditi razprave o prihodnosti ali debate o morebitnih pomanjkljivostih Združenih narodov. Mi nismo tam zaposleni, to ni naša stvar. Kaj prinaša ta naš odstop, izpis, zavračanje, kakorkoli že? Mi to pogodbo prekinjamo in nas noter ni. Prinaša priložnost Društvu za srečno življenje in vsem članom, ki so vključeni, enkratno potrditev pomena in moči društvene ustanovne listine oziroma statuta Društva za srečno življenje Belis kot ključnega dokumenta v slovenskem, evropskem in svetovnem pomenu, ki ima naravo zasebnega prava z enakovredno pravico pogajalskega sodelovanja v procesu družbenih odločitev. V 4. členu Obligacijskega zakonika Republike Slovenije piše, da sta si stranki v pogodbi enakopravni, enakovredni in da v pogajanjih ne sme biti trika. Če katero izmed strank kasneje to ugotovi, je pogodba avtomatično neveljavna, ker je prevarantska. Mi smo zdaj ugotavljali 3 leta, ko govorijo o lepem življenju, ko nam govorijo o zdravju, o učinkovitosti, o varnosti, o miru v svetu, delajo pa vse obratno, da
te stvari ni tako, ampak da gre za hudo, grdo, zahrbtno prevaro z namenom nadzora nad ljudmi. To je mnenje vseh nas v društvu, s tem se strinjamo, ker se s tem ukvarjamo, razbiramo, ne gledamo fuzbala, ne pijemo pivo, ne hodimo samo po morju, ampak si pogledamo tudi kakšne druge stvari. Zdaj le kratka opomba, to, kar sledi zdajle, je dodana, je priloga 1 in ta vsebina, ki jo bom zdaj prebral, bo sprejeta šele na današnjem izrednem občnem zboru, ko jo bomo, če jo bomo skupno potrdili. Vsebina je pa taka. Torej, ta priloga 1, gremo k zakonodaji. Ta zakon o umiku društva za srečno življenje Belis iz ustav Združenih narodov in iz ustav Svetovne zdravstvene organizacije ter akt o umiku društva iz uredb Evropske unije, ki so v povezavi z organizacijo Združenih narodov, Svetovno zdravstveno organizacijo in ki zavezujejo Republiko Slovenijo in države, iz katerih so v društvu za srečno življenje Belis včlanjeni državljani, člani teh držav, bo društvo za srečno življenje Belis na tem izrednem 6. občnem zboru glasovalo za, v te točke bom zdaj navedel. Prvič, za zavrnitev akta o nasledstvu konvencij Komisije Združenih narodov za mednarodno pravo in mednarodne pogodbe, ki zadevajo Republiko Slovenijo, ter za sprejetje zakona o umiku društva za srečno življenje Belis iz organizacije Združenih narodov. Drugič, umik društva iz Svetovne zdravstvene organizacije WHO. Tretjič, sprejem zakona, ki urejuje izstop in umik društva za srečno življenje Belis z vsemi člani iz mednarodnih pogodb z organizacijo Združenih narodov in iz Svetovne zdravstvene organizacije. Torej, to bomo danes naredili. Kakšen je namen zakona, sem zdaj povedal. Ponavljam, namen zakona je umik društva, Društvo za srečno življenje Belis iz organizacije Združenih narodov in Svetovne zdravstvene organizacije v povezavi z EU uredbami in tako naprej. Tako da to imejte pred očmi. Predgovor pred zakonom se začne v luči dejstva, da se Društvo za srečno življenje Belis nahaja zunaj nadzora državnih organov po sami ustavi in po naravi dela, po usmerjenostih in ciljih in deluje v drugi samoupravi. Naši člani pa so neposredno ali pa posredno vključeni kot državljani preko predstavnikov države, kot državljani v mednarodne pogodbe, obenem pa so zavezani statutu društva, ki se ne ujema s trenutnim poslovanjem in delovanjem države, ki se je zavezala z mednarodnimi pogodbami in predala suverenost državljanom tujih organizacij, je potrebno z naše strani sprejeti zakon, ki bo urejal umik društva in njegovih članov iz mednarodnih organizacij ter zagotovil skladnost z mednarodnim pravom. V čem je problem? Recimo, da so volitve in jaz volim za mojega kandidata, moj kandidat ni izvoljen ali pa tudi, če je izvoljen in potem se v bistvu on odloča o moji usodi z neko tretjo stranko izven države. Jaz pri tem fizično nisem dal soglasja, se ne strinjam, ampak ne morem nič narediti. Ko pa imamo društvo in se član samodejno, samostojno z vso zavestjo včlani, ga pa veže ta zakon, ki je statut. In tukaj smo v zasebnem pravu. Da ne pride do te kolizije med željami in društveni cilji, tudi obstaja zakon, da sodelovanja nobenega društva ne sme ovirati. Obstaja zakon, zato tako ovirajo društva. Veste, kaj vse so nam počeli v 3 letih, ne bom navajal, ker je brez veze. Mi delamo naprej, zato ker vemo, kaj je naše poslanstvo. Z druge strani nagajajo, ker vejo, da vemo, kaj je naše poslanstvo in tukaj je problem. Ampak nadaljujemo. Se pravi, mi bomo prekinili obveznosti, ki izhajajo iz teh njihovih ustanovnih listin in pogodb. Torej, Društvo za srečno življenje Belis je pravna oseba zasebnega prava. Družbeno nima kaj na zasebno hoditi. Če gleda danes, hoče vse pobrati, a veste, kaj se danes dogaja, ne?
tako da previdno. Društvo je pravna oseba zasebnega prava, ki je bila ustanovljena v skladu s slovenskim pravom. Društvo ima svoj sedež v Ljubljani, Sloveniji. Društvo je posredno podpisnico akta o nasledstvu konvencij Združenih narodov, Komisije za mednarodno pravo in mednarodne pogodbe, ki zadevajo Republiko Slovenijo. Nehote smo vključeni zraven. To je akt o nasledstvu. Akt o nasledstvu pa je bil podpisan na Dunaju 11. aprila 1980 in je začel veljati 21. junija 1986. leta. Jaz sem bil takrat v 5. letniku teološke fakultete, sploh nisem vedel, da se to dogaja. Danes sem vključen, ampak ne želim biti več vključen v to druščino. Društvo je odločilo, da bo zavrnilo nasledstvo po tem aktu. Ta odločitev je bila sprejeta na izrednem občnem zboru, bo sprejeta, zdaj se predstavlja, ki poteka danes v Ljubljani, v Sloveniji. To je zgodovinski trenutek, velik trenutek za vse nas. Na občnem zboru bo zavrnitev za to nasledstvo glasovalo število članov, ki ga bomo zavedli potem v naš zapisnik. Torej, društvo zavrača nasledstvo po aktu o nasledstvu iz naslednjih razlogov. Kateri so razlogi? Akt o nasledstvu vključuje številne konvencije, ki so v nasprotju z ustanovnim aktom Društva za srečno življenje Belis. B. Akt o nasledstvu bi društvo naložil številne in takšne obveznosti, ki jih ne bi bilo mogoče društvo peljati oziroma izpolniti. Če pride taka stvar, ki jo mi v društvu ne moremo izpeljati, pri taki stvari ne moremo sodelovati, ker mi imamo svojo pot, svoje namene, svoje cilje. Če nas nekdo ovira, je pa to protizakonito. Mi smo se odločili, da se ne bomo borili, ampak da bomo odstopili, zato da bomo lahko svoje poslanstvo nadaljevali. C. Akt o nasledstvu bi društvo onemogočil, da bi nadaljevalo svojim poslanstvom in svojim delom. Društvo ne more delovati, če ne moreš nikamor iti, če si nekje zaprt. In tako naprej, da ne naštevam, kaj se je dogajalo. Ne? D. Društvo potrjuje, da je zavrnitev nasledstva po aktu o nasledstvu zakonita in veljavna. Društvo Belis, Društvo za srečno življenje, se zaveda, da lahko zavrnitev nasledstva vpliva na določene pravice njegovih članov, vendar meni, da je zavrnitev potrebna za zaščito temeljnih interesov članov in predvsem Društva za srečno življenje Belis. Društvo poziva vse države pogodbenice, da spoštujejo njegovo odločitev o zavrnitvi nasledstva po aktu o nasledstvu, ki smo ga prej navedli. Društvo je prepričano, da bo lahko kljub zavrnitvi o nasledstvu nadaljevalo svojim poslanstvom in prispevalo k boljšemu svetu. Zato na podlagi drugega odstavka 1. člena Zakona o društvih, uradni list, številka 64/11, uradno prečiščeno besedilo, ter na podlagi 145. člena Ustave Republike Slovenije, po kateri so posamični akti in dejanja državnih organov, organov lokalnih skupnosti in nosilcev javnih pooblastil, skladni z določilom člena 153 Ustave Republike Slovenije, zastopnik društva, Društvo za srečno življenje Belis, izdaja naslednji zakon. O umiku društva, Društvo za srečno življenje Belis iz Združenih narodov, o umiku iz Svetovne zdravstvene organizacije ter akt o umiku iz uredb EU v povezavi z Organizacijo Združenih narodov in SZO, ki zavezujejo Republiko Slovenijo in države, iz katerih so v društvo včlanjeni državljani teh držav. 1. člen, umik iz Združenih narodov. Ta zakon določa, da Društvo za srečno življenje, ta zakon Društva za srečno življenje Belis se lahko navaja kot zakon o umiku Društva za srečno življenje Belis iz ustav Združenih narodov in zakon o umiku Društva za srečno življenje Belis iz ustav Svetovne zdravstvene organizacije. Drugi odstavek. Društvo
Društvo za srečno življenje Belis se umika iz ustavnih listin Združenih narodov ter prekinja obveznosti v celoti. Umik bo učinkovit v primeru sprejetja od 15. julija 2023 do uradnega preklica, v primeru delovanja Združenih narodov po presoji društva skladno s statutom društva. Tretji odstavek. Umik Društva za srečno življenje Belis iz ustavnih listin Združenih narodov ne posega v pravice in obveznosti Republike Slovenije kot članice Združenih narodov, ki so določeni v ustanovni listini Združenih narodov. In četrti odstavek 1. člena. Vse ukrepe, ki bi omogočili uporabo sredstev za uveljavljanje organizacij iz prejšnjega odstavka in bi se nanašali na čas pred umikom, se razveljavijo. Vse, kar je bilo prej, razveljavljamo. V primeru izvršitve takih ukrepov se šteje, da je storjeno kaznivo dejanje v skladu z veljavnim mednarodnim pravom, kot je določeno v Ženevskih konvencijah z dne 12. avgusta 1949 ter v drugih mednarodnih pogodbah. To je prvi člen. Drugi člen. Umik iz Svetovne zdravstvene organizacije WHO. Društvo za srečno življenje Belis se umika iz ustavnih listin Svetovne zdravstvene organizacije ter prekinja obveznosti v celoti. Umik, ukolikor bo sprejet, je veljaven od današnjega dne naprej. Točka 2. Umik Društva za srečno življenje Belis iz ustavnih listin Svetovne zdravstvene organizacije ne posega v pravice in obveznosti Republike Slovenije kot članice Svetovne zdravstvene organizacije, ki so določene v njihovih ustavnih listinah. Tretja točka. Vse ukrepe, ki bi omogočali uporabo sredstev za uveljavitev organizacij iz prejšnjega odstavka in ki bi se nanašali na čas pred umikom, se razveljavijo s tem zakonom. V primeru izvršitve takih ukrepov se šteje, da je storjeno kaznivo dejanje v skladu z veljavnimi mednarodnimi predpisi in pravom, kot je določeno v Ženevskih konvencijah z dne 12. avgusta 1949. Tretji člen. Identifikacija članov društva. Kako se boste identificirali? Razpoznavni znak Društva za srečno življenje Belis, ki se uporablja za identifikacijo njegovih članov, je urejen v določbah od člena 1 do člena 7 v ustavni listini Društva za srečno življenje, ki je bila sprejeta dne 8. julija 2002 in je skladna z določbami člena 8 in 9 zakona o društvih. Imamo določeno, naš znak vizuelno poznate. Točka 2. Drugi odstavek tega člena. Za druge identifikacijske znake, ki se uporabljajo v nacionalnem in mednarodnem pravnem prometu, če jih statut Društva za srečno življenje posebej ne navaja, se uporabljajo določbe zakona o ratifikaciji priloga 1 k dopolnilnemu protokolu k Ženevskim konvencijam z dne 12. avgusta 1949 o zaščiti žrtev v mednarodnih oboroženih spopadov, vzeto iz protokola 1 z dne 8. julija 1977, kot je bilo spremenjeno 30. novembra 1993. In ta list se nahaja tudi v uradnem listu, so dopolnjeni protokoli, noter so navedeni dokumenti in iz tega mednarodnega dokumenta se bomo potem, če se bo pokazalo, naredili veljavno dokumentacijo, ki jo bomo pač imeli člani društva. Odvisno od dogodkov, ki se bodo razvijali naprej. Vse možnosti imamo in zakon nam to dopušča. Dalje, 4. člen. Nadzor. Nadzor nad državljani, nad člani društva, ki delujejo v drugi samoupravi na območju Republike Slovenije in izvajajo svoje lastne usmeritve in cilje kot pravna oseba zasebnega prava, ni dovoljen. Ne dovoljujemo. Drugi odstavek. Državni nadzorni organi Republike Slovenije za izvajanje ukrepov ali omejitev nad člani Društva za srečno življenje Belis v Republiki Sloveniji, v pridruženih članicah Evropske unije ali v državah, iz katerih so včlanjeni tuji državljani, kot člani društva, nimajo pristojnosti. Prepovedana je tudi uporaba kakršnihkoli predpisov, temelječih na predpisih Združenih narodov,
in Svetovne zdravstvene organizacije, ki so direktno ali posredno implementirani v uredbo Evropske unije ali v lokalno zakonodajo Republike Slovenije oziroma države, iz katere so naši člani. S tem zakonom se člani Društva za srečno življenje Belis v celoti izvzemajo iz obveznosti, ki izhajajo iz bilateralnih ali multilateralnih mednarodnih dogovorov, pogodb Združenih narodov in Svetovne zdravstvene organizacije, katerih pogodbenice so Evropska unija, Republika Slovenija in druge države, iz katerih člani društva izhajajo kot člani društva. Člen 5. Predhodne določbe. Predsednik društva za srečno življenje Belis je dolžan takoj po sprejetju tega zakona s pisno notico izvesti umik društva z vsemi člani iz mednarodne pogodbe z Združenimi narodi in iz Svetovne zdravstvene organizacije ter prekiniti uporabo predpisov, ki so neposredno ali posredno implementirani tudi v uredbe Evropske unije ali v lokalno zakonodajo Republike Slovenije. Predsedniku društva je tudi prepovedano izvajati ukrepe ali omejitve nad člani ali članicami Društva za srečno življenje Belis na podlagi bilateralnih ali multilateralnih mednarodnih dogovorov oziroma pogodb Združenih narodov in Svetovne zdravstvene organizacije, katerih pogodbenice so Evropska unija, Republika Slovenija in druge vključene države. Kratka pavza. Mogoče se je kdo vprašal, pa se tega Eveljana ne bi nikoli naredila. Ali pa jaz. Lahko se zgodi, da bo prišel predsednik društva, lahko se zgodi, da bo nekdo drug, lahko se zgodi kakšna subverzija, ko misliš, da je človek ta prav in potem pokaže pravi obraz. In to je zaščitni filter, da tega nihče po zakonu ne more narediti in je takoj v kazenskem postopku. Zato je ta člen, tako da boste razumeli, zakaj so določeni filtri noter. Jaz sem precej razmišljal o tej stvari, tako da gremo naprej. Člen 6. Ukrepanje v skladu s statutom. Predsednik Društva za srečno življenje Belis je s pisno noto dolžan umakniti Društvo za srečno življenje Belis iz pogodbenega akta iz leta 1945, ki je Jugoslaviji dovoljeval, da se pridruži Združenim narodom, ter iz nasledstvenega akta pridružitve Slovenije 22. maja 1992. leta. Drugi odstavek tega člena. Prav tako je predsedniku društva naloženo, da izvede umik iz akta leta 1948, ko se je Jugoslavija pridružila Svetovni zdravstveni organizaciji, kasneje pa tudi kot dedinja Republika Slovenija. S tem želim povedati, to ne piše, s tem želim povedati, da mi moramo, se pravi, sanatio in radice se imenuje strokoven izraz, ki smo ga mi uporabljali na pravni fakulteti. Sanatio in radice pomeni, da ti v korenini zadevo ozdraviš, oziroma da jo v korenini izkoreniniš in da se to več ne pojavlja. Ne? In mi moramo začeti pri prvih začetkih, narediti sanatio in radice, tle se je začel, tle smo bili člani, to so prevzeli in je treba tukaj v korenini to izkoreniniti. Da boste razumeli, zakaj so te čudne letnice noter, ker to je vse povezano, zdaj zato pravimo, ta agenda 75 let traja, ker s tem namenom je bila Prva svetovna vojna, Druga svetovna vojna, španska gripa, vse to se je že dogajalo, takrat jim pač ni uspelo, zdaj poskušajo pa ponovno. Žal moram tako reči. Gremo na člen 7. Sklep občnega zbora Društvo za srečno življenje Belis na 124. rednem srečanju, 6. izrednem občnem zboru na današnji dan, dne 15. julija 2023, bo sprejelo naslednje sklepe. Potrjuje se umik Društva za srečno življenje Belis z vsemi člani in članicami iz nedelujočih in fiktivnih mednarodnih pogodb, kot so ustanovne listine Združenih narodov in Svetovne zdravstvene organizacije. Organizacija Združenih narodov in Svetovna zdravstvena organizacija kot pravni konstrukt ne delujeta povezovalno ali pozitivno za priključene članice in njihove državljane, vključno z Republiko Slovenijo, v kateri deluje Društvo za srečno življenje Belis. Umik društva se uredi s prekinitvijo pogodbe na podlagi člena 832
iz Obligacijskega zakonika Republike Slovenije in člena 9 ustanovne listine Društva za srečno življenje Belis. Statut društva, ki je ustavna listina društva, namreč ni skladen s pogodbenimi obveznostmi, ki jih zastopa Republika Slovenija v mednarodnih pogodbah z Organizacijo Združenih narodov in Svetovno zdravstveno organizacijo. Društvo za srečno življenje Belis na podlagi člena 9, tretji odstavek Zakona o društvih in na osnovi temeljnega akta s sprejemom tega zakona ureja vprašanja, ki so pomembna za upravljanje in delovanje društva. Umikamo se zato, da bomo lahko delali naprej. Člen 8. Pristojnosti. Kdo ima kakšno pristojnost? Predstavniki društva o tem zakonu, predstavnik društva, to se pravi predsednik, o tem zakonu obvesti predsednika države, Državni zbor, Vlado Republike Slovenije. Pristojni državni organi Republike Slovenije je o tem zakonu, ko ga dobi, dolžan z uradno objavo obvestiti državljane v Uradnem listu Republike Slovenije ali drugače. Vlada Republike Slovenije in pridružene članice Evropske unije so pristojni za spoštovanje in izvajanje tega zakona, ki ga bomo danes sprejeli. Ta zakon velja za tujce, ki so člani društva iz držav, ki niso članice Evropske unije, če se posameznik identificira, kot je določeno v členu 3 tega zakona. Člen 9. Primerjalna dispozicija. V primeru, da določbe tega člena niso v skladu z določbami drugih zakonov ali z določbami mednarodnih pogodb, se uporabljajo določbe tega zakona. Za zakon velja enako za mednarodni zdravstveni pravilnik IHR, International Health Regulations 2005, z vsemi spremembami in dodatki. Vse določbe, ki so v nasprotju s tem zakonom, se razveljavijo. Ta zakon prevlada nad vsemi drugimi zakoni in predpisi, ki so v nasprotju z njim, vključno s pravnimi akti Organizacije Združenih narodov, Svetovne zdravstvene organizacije in Evropske unije, ki so neposredno ali posredno implementirani v lokalno zakonodajo Republike Slovenije in niso skladni z ustavo, zakoni, podzakonskimi predpisi in drugimi splošnimi akti, ki niso v skladu z ustavo po 153. členu Ustave Republike Slovenije. Člen 10. Kazenske določbe. Vsak poskus kršitve določb tega zakona ali izvajanja ukrepov, ki so v nasprotju z njim, se kaznuje v skladu s kazenskimi zakoni, s Kazenskim zakonikom Republike Slovenije. Državni organi, ki bi ali bi poskušali izvajati ukrepe, ki so v nasprotju s tem zakonom, se štejejo za kršitelje zakona in za svoja dejanja odgovarjajo pred pristojnim sodiščem, če društvo ali njen član poda prijavo kršitve iz tega zakona državnim organom pregona ali drugi ustanovi pristojni za pregon kaznivih dejanj. Člen 11. Reševanje sporov. Morebitne spore, ki izhajajo iz tega zakona, rešuje častno razsodišče Društvo za srečno življenje Belis skladno s statutom društva. Izdane odločbe častnega razsodišča so za stranke zavezujoče, razen ko jih v skladu s statutom društva in v skladu z veljavno zakonodajo v Republiki Sloveniji ni mogoče izvesti. Se pravi, odločba mora biti narejena tako, da je izvršljiva. Če ni izvršljiva, je po svoji naravi itak nična. Odstavek 2 tega člena, mednarodna arbitraža ali drugi mehanizmi za reševanje sporov se v tem primeru izključujejo. 12. člen, objava zakona. Ta zakon se objavi na spletni strani Društva za srečno življenje Belis ali na željo državne uprave v Uradnem listu Republike Slovenije in začne veljati naslednji dan po objavi na spletni strani društva. Člen 13. Prehodne določbe. Vse določbe tega zakona se uporabljajo za umik Društva za srečno življenje Belis iz vseh članstev v ustavnih dokumentih Združenih narodov in Svetovne zdravstvene organizacije
ter prekinitev obveznosti, ki izhajajo iz teh članstev. Točka 2. Po sprejetju tega zakona ima predsednik Društva za srečno življenje Belis 60 dni časa, da s pisnim obvestilom izvede umik društva, Društvo za srečno življenje Belis, iz mednarodnih pogodb ter s tem uradnim aktom prekine uporabo predpisov, ki so neposredno ali posredno implementirani v uredbe Evropske unije in ali v lokalno zakonodajo Republike Slovenije iz teh preklicanih pogodb. Točka 3. Predsednik države in vlada Republike Slovenije je dolžna v državni upravi zagotoviti, da se določbe tega zakona pravilno izvajajo in dosledno spoštujejo skladno s 113. členom Ustave Republike Slovenije. Vse dosedanje zakonske in podzakonske določbe ter drugi vezni akti, ki so v nasprotju s tem zakonom, se razveljavijo. V podtonu samo povem, 113. člen Ustave govori o prisegi predsednika države, predsednika vlade, ministrov, ki se zavežejo, da bodo spoštovali Ustavo Republike Slovenije in delali ustavno. Zdaj, kako to izvajajo, pustimo ob strani. Predsednik društva mora o umiku društva, Društvo za srečno življenje Belis, iz mednarodnih pogodb obvestiti Organizacijo Združenih narodov, Svetovno zdravstveno organizacijo, predsedstvo Evropske unije, Republiko Slovenijo ter države in meddržavne organizacije, ki izhajajo iz vsebine tega zakona v roku, ki je določen v točki 2 tega člena. V primeru obstrukcijskega ali neobvladljivega zamika se rok določen iz točke 2 tega člena podaljša, vendar največ za 30 dni. Člen 14, končne določbe. Ta zakon bo sprejet na izrednem občnem zboru Društva za srečno življenje Belis dne 15. julija 2023 in ne posega v pravice drugih državljanov v Sloveniji ali v pravice državljanov EU ali v pravice državljanov drugih držav, ki so člani društva. Zakon iz 124. seje Društva za srečno življenje Belis, ki je izglasovan, ki bo izglasovan, je, bomo videli, na 6. izrednem občnem zboru Društva za srečno življenje Belis, bo sprejet na podlagi 9. člena statuta in varuje namen in cilje Društva Belis iz njegove ustanovne listine. V Ljubljani dne 15. julija 2023 Društvo za srečno življenje Belis, predsednica Julijana Belis. Torej, to je predstavitev tega zakona. Zdaj pa, koliko minut nam je ostalo, Teja, do našega drugega preštetja? Dragi moji, dajte malo razmišljati, zdaj teh 20 minut, naredite si pauzico, sprehod, uporabite inhalatorja, ne? In se dobimo, kako si rekla, 20-14 se dobimo, se preštejemo in bomo videli, koliko nas je in nadaljujemo z drugim delom. Nadaljevanje našega 6. izrednega občnega zbora Društva za srečno življenje Belis se nadaljuje. Teja, prosim, zavedi čas. Hvala. Naš statut določa po 1 uri premora, 6. izredni občni zbor veljavno sklepa, če je prisotna vsaj tretjina članov. Tretjina članov predstavlja najmanj 1752 članov. Po uri premora je na licu mesta fizično prisotnih, Teja, boš ti preštela? Krasno se nas je še zbrali tudi tukaj, jaz sem izjemno vesel, srčna hvala. In preko Zooma video udeležbe je prisotnih, jaz vidim tukaj številko zdaj 45. Če ste kje po 2 včlanjeni, mi prosim zdaj sporočite, kar v mikrofon lahko kdo pove, smo 2 ali smo 3, če ste pa po 1, pa tudi ok. V redu, zapiši 45.
je 56. Ugotavljamo, da občni zbor ob tej in tej uri zdajle ni sklepčen, ja, in da je pač toliko skupaj zbranih. Zato se začetek občnega zbora začne čez 30 minut, ko se bomo ponovno prešteli. To se pravi, če je zdajle ura 20:17, začnemo z računi. 47, ne? Prav, ok. 20:47 se ponovno preštejemo. In če nas je takrat skupaj 10, potem imamo seveda to več kot 10, tudi možnost, da se glasovanje uradno začne. Sedaj gremo pa naprej. To je ta drugi del, teh drugih 30 minut, ko čakamo, če se pojavi kdo iz državne uprave, iz vlade. Naše delo je javno. Moram vam pa povedati, da ovire, ki prihajajo v društvo, pa niso javno, da so zelo subtilne, zelo nesramne, zelo nizkotne. Tako da država, ki bi mogla javno delati, ker zato plačujemo javne delavce, a ne, ki delajo v javno dobro, ampak več ali manj delajo velikokrat v javno zlo, in mi, ki jih plačujemo, ki plačujemo davke za njih, da imajo lepe plače, nam nagajajo, namesto da bi nas spodbudili, nam naredili pogoje in da bi družno drug z drugim lahko sodelovali, žal ne gre več. Torej, uvednost in izvedbo tega zakona, ki smo ga prebrali pred par minutami, glejte, bomo poslali v društvu, jaz sem naredil en spisek, to, da boste vedeli, to bojo dobili Državno ministrstvo za zunanje zadeve Republike Slovenije, ki urejuje te mednarodne bilateralne, multilateralne pogodbe. Urad predsednika Republike Slovenije dobi, to se pravi predsednica, zdaj bomo rekli predsednica Republike Slovenije, je tista, ki razglaša zakone. Zdaj boste vedeli, zakaj je tudi imenovana naša predsednica, ker naša predsednica razglaša zakone, tako kot Republika Slovenija, d.o.o. Državni zbor Republike Slovenije bo dobil, to se pravi člani njihovi, poslanci, in Ustavno sodišče Republike Slovenije, Vlada Republike Slovenije, Ministrstvo za notranje zadeve, zato da bo vse podsisteme obvestilo o tem, da ne bo kakšen policaj, mora biti seznanjen s to člansko izkaznico, jasno. Ministrstvo za pravosodje Republike Slovenije, če pride do kakšnega spora, da se ve, s kakšnim človekom imajo opravka. Državno tožilstvo Republike Slovenije in pa Varuh človekovih pravic Republike Slovenije, tako da to so ustanove, ki jih bomo obvestili. So pa to ustanove, ki imajo pa lovke do podsistemov, kamor lahko pa obveščajo seveda vse naprej. Mislim, da sem Ministrstvo za zdravje Republike Slovenije tukaj izpustil, kar bi bilo tudi dobro, a ne, da še pošljemo. Pa še kakšnemu ministrstvu bom jaz še malo pogledal, ampak zaenkrat bomo to pogledali. Zakaj torej Društvo za srečno življenje Belis sprejema izstopni zakon iz mednarodnih pogodb namesto neodgovornih poslancev v Državnem zboru Republike Slovenije? Zakaj se moramo presneto mi s tem ukvarjati danes tukaj 15.7.2023, ne preko, če bi to bilo 100 let nazaj, a ne, v času une revolucije. Ampak v tem modernem času, ko smo tako povezani kot en organizem, da se moramo mi zdaj s tem ukvarjati, ker imamo dosti drugega dela, pa dosti drugih obveznosti. A veste, čas se danes čisto drugače vrti, kakor se je vrtel 10, 20, 30 let nazaj. Torej, jaz iz prve roke to vem. Meni danes teden, mesec, kolet, ne vem, kam so ta 3 leta šla. Včasih mi je bilo 3 leta, wow, dolgo. Ampak sem čutil, da živim, ne. Zdaj živim pa v virtualnem oblaku pravnega boja. Pogodba Svetovne zdravstvene organizacije o pandemiji in njena nekritična podpora slovenske vlade in drugih odgovornih je v naših društvenih in tudi drugih kritičnih krogih po vsej državi, po Sloveniji obravnavana skrajno škandalozno.
Zdaj smo dobili med tem, ko smo imeli ta predavanja, še par SMS-ov, par pohval, tudi že nekaj povabil od raznih skupin. Ljudje se že prebujajo, tudi kakšno pismo komu kaj napišejo, vendar pa je treba zadeve pravilno pristopiti, ne samo ukazovati nekomu, da bo namesto nas nekaj naredil. Glejte, to se pravi, jaz če zjutraj ne vstanem, se zelo pomijem, pa oblečem, pa gremo v službo, nihče namesto mene tega ne bo naredil. Ne? Imaš pa v skupinah take ljudi, ki se usede za mizo, pa reče, obleci me, pridi po mene, daj me v službo, namesto mene dele, pa namesto mene daj plačo, jaz bom pa užival. Ne gre, to je tip protesta, to je tip ljudi, ki mislijo, da bodo z govorenjem rešili stvar. Vse prav, da se govori, ampak je treba, gledajte, tudi narediti. Se strinjate z mano ali ne, to je moje mnenje, ampak jaz tako mislim. Glejte, vsi obravnavamo pogodbo, način, ki ga obravnava Svetovna zdravstvena organizacija kot predmet številnih opozoril, to smo zdaj 3 leta skozi opozarjali, o dokončni izgubi suverenosti, naših osebnih suverenosti, ne samo Slovenije, ampak suverenosti vsakega posameznika. Tebe, mene. Se spomnite se, kaj so nam delali med koronsko pandemijo pa epidemijo. Tako da to, gledajte, so stvari hude. Se pravi, zakon je do sedaj vsaj delno nas ščitil, če gledamo še iz predkoronskih časov. Ampak gledajte, zdaj pa ta zakon izpareva v vidni in neizbežni diktaturi Svetovne zdravstvene organizacije. Nam pravice izparevajo. Zdaj so se začeli ljudje prebujati, odvetniki, pravniki in tudi druge strukture po tolikem času. Zdaj se to malo vidi, tudi kakšen medij se je malo zbudil. Ampak, gledajte, ponavadi je tako, ko je žabi že tako vroče, a ne takrat začne mahati, ampak je vprašanje, če si ga piskra pride ven. Zdaj tako, z pravnega in političnega vidika se zdijo morda ta opozorila po eni strani pretirana, po drugi strani, gledajte, pa gre za odvračanje pozornosti od res pomembnih problemov, ki nas lahko zaznamujejo v prihodnosti, in ta prihodnost je lahko brez izhoda, če danes ta hip ne naredimo nič. Društvo za srečno življenje Belis ponuja izhod iz tega. Če smo državljani Republike Slovenije, ki izkazujemo članstvo v državi z osebno izkaznico v lokalni skupnosti in s potnim listom in stalnim naslovom državljanstvo, člansko izkaznico izkazujemo članstvo v društvu. Kaj se zgodi, če vi greste na policijsko postajo oziroma na Ministrstvo za notranje zadeve in vrnete osebno izkaznico? Najprej jo uničijo, zato da ne pride do izgube, potem vas pa iz registra izbrišejo in niste več v registru. Ko niste več v registru, niste več pod nadzorom. Ok, to je zelo pomembna informacija. Ste kdaj o tem razmišljali? Priješ pa na banko, ti reče, rabiš osebno izkaznico. To je kot pred trgovino, ti rečejo, zdaj pa rabiš QR kodo, da boš lahko kruh kupil. Sistem je isti, samo vedno bolj lezejo pod kožo. Jaz osebno si tega ne bom dovolil. Eno je potni list v redu, če glih se je začel šele leta 1945 uradno, neuradno pa so ga prvi Japonci delali, jaz sem malo zgodovino bral, mi je bilo zanimivo. Predtem so se ljudje svobodno po tem planetu sprehajali iz države v državo, po zemlji. Svobodno je bilo, kakor ptiči, ki za polet iz slovenskega območja v avstrijsko ne rabi potnega lista. Glejte, to pač je tako, ne. Z pravnega in političnega vidika se morda zdijo ta opozorila, smo rekli, pretirana in odvračajo pozornosti od res pomembnih problemov, ki nas lahko zaznamujejo, tako da ne dovolimo si tega. Dramatična opozorila se zdijo morda pretirana. Jaz sem včasih zelo grob, trd v besedah, ampak če ne narediš drame, te noben ne sliši, če ne narediš nekaj izjemnega, noben ne vidi. Če ne narediš stvari, da nekomu poveš izrecno, jaz se pa tega ne grem, bo mislil, da se ti to greš, ker si tiho. In to je igra United Nations, to je igra Svetovne zdravstvene organizacije in to je igra naših politikov. Sprejmejo zakon, par ljudi se oglasi, ostali pa kombo vole,
ko pridejo pa ukrepi iz tega zakona, potem pa vsi v luft. Ampak takrat je prepozno, ljudje, to je že gašenje požara. Mi tega ne želimo v društvu. Po eni strani so mednarodne pogodbe že naravnane, glejte, na prisilno zavezujočo naravo. Država pa lahko ugovarja materialni nezavezujoči naravi brez bistvenih posledic. Se pravi, če se ena država ne strinja, lahko ugovarja. Ali pa organizacija. Ne? Če bi preprosto zavrnili recimo to zdravstveno pogodbo v Sloveniji en minister ali pa kakorkoli, ne bi bilo prav, nič se ne bi zgodilo. Mogoče kakšne manj informacij iz Svetovne zdravstvene organizacije, ampak od njih dobimo informacije takšne, da so z našimi znanstveniki in z našimi strokovnjaki takšne informacije, da ti povejo, da je poleti vroče, pa da moraš vodo piti, pa jeti pod senco drevesno, to, kar mi že sami vemo. A ne? To nam sporočajo. To se pravi, morebitni postopki za ugotavljanje kršitev, ki bi lahko sledili, ne bodo vodili do izvršnih ukrepov, ampak recimo bi imeli kvečjemu diplomatske posledice. To je to, kar sem zdaj povedal. Po drugi strani pa se vsaka mednarodna pravna obveznost lahko izvaja le prek nacionalnih državnih organov. To je po mednarodnem pravu. In v Sloveniji po zakonu še vedno obstajajo zavezani ustavnemu redu. Nikjer še nisem prebral, da ustava ne velja, se pa topi počasi. Joj, nekaj pomembnega sem se zdaj spomnil. A je kje videl kdo mojo ustavico, a je mogoče tam, kje je ustava? Bom se pogledal. Dajte mi sekund. Super, ja, hvala. Nekaj vam moram povedati, dragi ljudje, sam da si še očala menjam, to je zame tako pomembna informacija, a za vas, da vam povem, kaj sem odkril. Namreč izročitev, samo da najdem ta člen. Ja, to je zanimiva stvar. Glejte, a se spomnite, da so ljudje pred enim letom navijali, moramo ukiniti 3.a člen. Verjetno se vsi spomnite, a ne, da je bila cela afera okrog tega. In tukaj v ustavi imamo, se pravi, varstvo dela, lastnina, lastninska pravica, potem je razlastitev, so potem tudi druge stvari in je med drugim tudi izročitev državljanov. Evo, 47. člen Ustave Republike Slovenije. Zdaj pa poslušajte, jaz imam ustavo, da vam povem, torej ta ustava, ki se mi že čist razpada v rokah, stane 18 €, tiskana je v 300 izvodih, dobil sem jo pa leta 2021, ob 30. obletnici in je zlata in prvi izvod sem s tiskarne dobil prej, kot je prišla v Državni zbor. Tako da sem hvaležen človeku, ki mi je to podaril. Vam pa povem zdaj tale člen, 47. člen, ki je skupaj s pripombami napisan tako, da se vidijo vse spremembe, ki so bile delane. Ker na internetu, ko vi ustavo vtipkate, imate samo člene. Tukaj so pa pripombe. Opombe, kdaj in kaj se je spremenilo. In tukaj piše izročitev, 47. člen. Državljana Slovenije ni dovoljeno izročiti ali predati, razen, zdaj pa dobro poslušajte, če obveznosti izročitve ali predaja izhaja iz mednarodne pogodbe, s katero Slovenija v skladu z določbo prvega odstavka 3.a člena prenaša izvrševanje dela suverenih pravic na mednarodno organizacijo, ne na državo, na organizacijo, na WHO, na United Nations. Spravi, nas so izročili že v ustavi, že vnaprej so nas prodali tujcev. Mi smo stoka, oprostite, nismo stoka, ampak oni nas ko vidijo, obravnavajo, mi bomo povedali, da to nismo, da so oni stoka, ker jih je manj. Naj tako bo. In ko preberete 3.a člen, so tukaj organizacije, in potem so še pogodbe v uradnem listu. Tako da imate predstavo, kaj se v tej politični škandaloznosti počne, pa je vse na očeh, sam treba je znati prebrati, pa stvari skupaj povezati. Kljub temu dejstvu, da se politična prevara nadaljuje v njihovem upanju, da je manj verjetno,
da se ozadje pogodbe skriva v neposredni odpovedi nacionalni državni suverenosti. Moment. Ljudje in stranke, ki s svojimi odločitvami stojijo za državnimi oblastmi, to so močni ljudje, ki odločajo o naši usodi, nam vsem jasno sporočajo, da se iz sistematičnega kršenja pravne države v koronskem času niso naučili nič, niso prepoznali niti sedaj, nočejo prepoznati najosnovnejših problemov, ki smo jim bili včasih priča. Po radiju včasih so rekli, mami, babici voščimo za 80. rojstni dan, potem so bile pa naslednji dan osmrtnice, v časopisih pa to, vse to se je registriralo. Danes pišeš za uradni podatek, GEN-I. Ne moreš vedeti, koliko se jih rodi, ne moreš vedeti, koliko jih umre, vse se skriva. Čudne stvari se dogajajo. Ne? Se pravi, gre za sistematično kršenje pravne države. In to se je dogajalo v koronskem času. In kljub temu, da jim to povemo, so gluhi. In pol človek ne ve, kaj naj naredi, zakaj je Ljubljana prazna prebivalcev in zakaj je polna turistov. Ob takem času, ko je vedno bilo dosti Slovencev, pa stvari se dogajajo. Žal mi je tako. Glejte, in tega se ne znajo lotiti na pravilen način, ne reagirati, zgolj po nekih hitrih postopkih, ker zdaj je moderno vse. Nas so navajali na hitre spremembe zakona. Mislite, da je vse to slučajno? Noben postopek ni bil več po rednem postopku v državnem zboru zadnjih 10 let sprejet. Noben zakon, vse po hitrih postopkih. Urgency, hitro, takoj, zdaj, ni časa, moramo narediti to, ker vse se tako hitro dogaja. In potem pride epidemija in je spet vse na hitro. A veste, kakšne so posledice takšnega odločanja? To je kot cesta, ki jo flikaš in na koncu padeš v jarek. In od takšnih strokovnjakov zahtevajo neznanstvene, preproste, nestrokovne, drastične rešitve. In te rešitve, dragi moji, ne peljejo nikamor, zaradi katerih se potem niti več ne sprašujejo naprej, ampak jih izvajajo preko vseh zakonskih meja. In Slovenija kot država ni epistokracija znanosti, ki bi vsem kriznim rešitvam, recimo v prvi vrsti priskrbela hitre psevdomoralne smernice, ki jih morda nikoli več ne bi postavili pod vprašaj. Veliki in nenavadni problemi in družbene težave pa vendarle zahtevajo velik, če ne celo izreden napor vseh družbenih in državnih organov, ki dnevno ažurirane diagnoze in napovedi oblikujejo, napovedujejo in naj bi bile vsaj pravno primerne, pa žal niso. Laiki to vidimo, se ne ukvarjamo s tem profesionalno, ampak najprej čutiš tle v želodcu, da je nekaj narobe, ne znaš tega povedati, pol jih dobiš mogoče še kje, kaj fašaš, kakšno kazen ali kaj podobnega, in potem rabiš pa odvetnika, da ti to razloži, pa še on ti narobe pove, ker mora, zato da zasluži sodišče, da zasluži on, pa še kdo. Če rešitve niso primerne, ta sedanja vlada in voditelji predpis in rešitve ponovno preizprašujejo z izgovori, da bi dosegli samo še najboljše rezultate. In nas kot na gumici nategujejo. Ja, bomo to, se bo boljš, pa se bo boljš. Poglejte zdravniške vrste, samo poglejte zdravstvo, kaj ja, se bomo rešili, pa je Golob, ne vem, pred enim letom govoril, nič ni naredil, samo še slabše. In se pojavljajo tukaj kot eni bogovi, kot rešitelji, zato da ne naredijo nič. Vozijo se pa potem po jahtah in se slikajo po Instagramu. Glejte, tu gre za pristop, ki je popolnoma neprimeren za politiko, neprimeren zato, da se politiki v teh nadaljevankah prikazujejo kot vsemogočni krizni menedžerji. Pravi politiki in institucije, ki se spopadajo s polimorfno, kompleksno realnostjo in ne zgolj s kratkoročno in nedelujočo, pa se lahko izkažejo kot odgovorni ljudje, ki so pravilno zavzeli svoja stališča. Vprašam vas, pokažite mi s prstom na enega v Sloveniji. Ne vem. Večinsko strinjanje, to se pravi, tišina je tudi strinjanje s tihim pristankom, zato mi danes govorimo, zato se bomo danes o tem odločali in bomo na koncu to svoje povedali. Za tako imenovano globalno zdravstveno arhitekturo pandemskega sporazuma Svetovne zdravstvene organizacije kaže,
da želijo slovenski politiki še naprej prenašati odgovornost na druge. Najbolj jih torej skrbi, kako bi se lahko sami izognili odgovornosti za storjene medicinske umore in poboje v času koronske krize in propagiranje vojaških strupov z iglo v roki. Politikov, ki božijo od odgovornosti in želijo le izvrševati enostavne odločitve nepristranskih interesnih komisij, poglejte zdravstveno komisijo, kaj so odobrili, a ne, nepreverjene injekcije in ljudje umirajo, da bi izpadli dobri izvajalci, namesto da bi se odgovorno ukvarjali s temami in problemi, nihče ne potrebuje resne, njih takih ne potrebujemo. Nikjer v svetu ne. To, da se moramo držati takih kadrov, je pravi škandal. Ja, pravi škandal. Zato smo se odločili reagirati sami. Ne bomo pisali nikomor, samo sporočili bomo, kaj bomo delali od danes naprej. Ne bomo prosili, da bo nekdo drug namesto nas nekaj naredil in izvajal, ker smo suvereni ljudje. Ne bomo se kazali pred drugimi, kaj mi vse delamo za to družbo, v resnici pa preprosti ljudje mislijo, kaj vse narediš, v bistvu je pa to megla, pesek v oči, ker ne narediš nič. Po naročilu pišeš predsedniku pismo in rečeš, jaz sem pa zdaj to naredil, na videu se pokažeš in ljudje so potolaženi. Čas pa teče. Naredite, ljudje, zbudite se. Jaz sem danes poslal preko 5000 elektronskih sporočil, plus obvestil sem, če kdo želi, se lahko včlani v društvo, kjer naredimo stvari, ne govorimo in ne obljubljamo, ampak naredimo. Zato smo se odločili, da naredimo, reagiramo sami. Torej, danes bo predmet glasovanja zakon o umiku Društva za srečno življenje Belis z vsemi njegovimi člani iz Organizacije Združenih narodov o umiku iz Svetovne zdravstvene organizacije ter akt o umiku uredb EU v povezavi z Organizacijo Združenih narodov in Svetovne zdravstvene organizacije, ki zavezuje Republiko Slovenijo in države, iz katerih so v Društvo za srečno življenje včlanjeni državljani teh držav. Glede na to, da je deklaracija Združenih narodov bila izdana v Washingtonu 1. januarja 1942, da je 3 leta pozneje, ko so potekale priprave na konferenco v San Francisco, bile nanjo povabljene tiste države, ki so do marca 1945 napovedale vojno Nemčiji in Japonski in podpisale deklaracijo Združenih narodov, in je med prvimi 26 podpisnicami bila tudi Jugoslavija, glede na to, da je bila takrat Republika Slovenija ob svojem sprejemu ustanovne listine Združenih narodov del skupne države Jugoslavije, ki je delovala v njenih federalnih okvirih, tudi pri sklepanju in objavljanju mednarodnih pogodb, ter se je po osamosvojitvi Slovenija pridružila Organizaciji Združenih narodov 22. maja 1992. Glede na to, da se je Slovenija nekaj mesecev kasneje pridružila Svetovni zdravstveni organizaciji WHO 14. junija 1992. leta, kar se je zgodilo kmalu po osamosvojitvi iz nekdanje Socialistične federativne republike Jugoslavije, ki se je zgodila 25. junija 1991. Glede na to, da je glavni okvir udeležencev tega zakona, ki določa uradni umik Društvo za srečno življenje Belis iz mednarodnih pogodb, iz države Slovenije, katere glavno mesto je Ljubljana, katerega glavni jezik je slovenščina. Ponavljam, Slovenija je članica Združenih narodov 22. maja 1992. Od 14. junija 1992 je članica Svetovne zdravstvene organizacije. Članica Evropske unije od 1. maja 2004 in Slovenija ima urad, kontaktno točko Svetovne zdravstvene organizacije v Sloveniji od februarja 2007. Zato bo Društvo za srečno življenje Belis predlagalo, da se danes glasuje o umiku društva z vsemi njegovimi člani in članicami iz mednarodnih pogodb, ki sem jih ravnokar navedel, iz Organizacije Združenih narodov in iz Svetovne zdravstvene organizacije, WHO, Svetovne zdravstvene organizacije zdravja.
ter bo danes, 15.7.2023, Društvo za srečno življenje na svoji 124. seji, na kateri izvajamo ta 6. izredni občni zbor članov Društva za srečno življenje Belis, sprejelo dokončno odločitev, da naloži predsedniku Društva za srečno življenje Belis, ki ima po ustavni listini Društva za srečno življenje Belis neomejena pooblastila, zahtevo, da takoj po sprejetju odločitve tega občnega zbora iz članstva Združenih narodov in iz članstva Svetovne zdravstvene organizacije društvo umakne z vsemi njegovimi člani na podlagi zakona, ki ga bo izdalo društvo. Dalje se predsedniku društva, predsednici društva dalje naloži, da s tem aktom prepove uporabo kakršnih kolih predpisov United Nations, WHO, klimatskih sprememb in tako naprej, ki so direktno ali posredno implementirani v uredbe Evropske unije in ali v lokalno zakonodajo Republike Slovenije. Po prekinitvi pogodbe se državnim nadzornim organom prepove nad člani društva Belis za srečno življenje Belis v Republiki Sloveniji in za člane v državah, iz katerih so naši člani, tudi tuji člani, svobodno priključeni in odčlanjeni in ki jih je mogoče pripoznati ali identificirati s člansko izkaznico in z drugimi dokumenti Društva za srečno življenje Belis. To smo pa vse prebrali na prilogi 1 v zakonu. Dalje, predsednica društva z zakonom prepove, da se nad člani in članicami Društva za srečno življenje Belis uporabljajo ukrepi iz bilateralnih ali multilateralnih mednarodnih dogovorov, pogodb Združenih narodov, pogodb Svetovne zdravstvene organizacije, s katerimi ima Evropska unija in ali Republika Slovenija in druge vključene države, iz katerih v organizacijo Društva za srečno življenje Belis pripadajo, osebno včlanjeni posamezniki in se obravnavajo kot v celoti izvzeti iz zgoraj omenjenih mednarodnih dogovorov, vključno z vsemi njihovimi spremembami, dodatki in navodili za druge organizacijske podsisteme, ki so del Združenih narodov ali del Svetovne zdravstvene organizacije. Predsednica Društva za srečno življenje Belis mora organizacijo, društvo z vsemi člani umakniti iz pogodbenega akta iz leta 1945, ki je Jugoslaviji dovoljeval, da se pridruži Združenim narodom in se umaknemo iz nasledstvenega akta pridružitve Slovenije, ki se je zgodil 22. maja 1992. Umik iz akta leta 1948, ko se je Mednarodni zdravstveni organizaciji WHO pridružila Jugoslavija in kasneje Republika Slovenija. Mi se iz tega umikamo. Za vse omenjene organizacije bo Društvo za srečno življenje Belis na 6. izrednem občnem zboru na današnji dan 15.7.2023 obravnavalo in sprejelo sklep iz 5 točk, ki sem jih zdajle navedel, in mednarodne pogodbe, ki jih je podpisala Republika Slovenija, v praktičnem izvajanju, glejte, grobo odstopajo od načel, namena in ciljev društva, po katerem društvo sprejema za pravilne le tiste družbene zakone, ki so v skladu z naravnimi zakoni in matematično logiko, kot je določeno v naši ustanovni listini, statutu, v 10. alineji člena 9. statuta Društva Belis. Društvo za srečno življenje nesporno ugotavlja stalno odstopanje Republike Slovenije, odstopanje inštitucij Evropske unije in odstopanje drugih mednarodnih organizacij od pravnih načel in zakonov, ki so zagotovljeni v mednarodnih pogodbah, ki so se z njimi zavezali in se deviacije potrjujejo tudi v zadnjem javnem poročilu, ki je odjeknilo v medijih 11. julija 2023, ki mi ga je poslal prijatelj, kjer je nova sodba Evropskega sodišča človekovih pravic ponovno klofuta slovenskemu ustavnemu sodišču in slovenskemu sodstvu pri varovanju človekovih pravic v Sloveniji. Žalostno. Namesto glasnega protesta, v zaključku ugotavljam, namesto glasnega protesta in prelaganja odgovornosti
smo se mi že na sestanku, vsi, ki ste bili tam v Šmartnem pri Litiju 2.7.23, spomnite, smo se v društvu dogovorili, da ima društvo Belis na podlagi vsega ugotovljenega legitimno in zakonsko podlago, da kot društvo za srečno življenje Belis, ki po ustavi iz člena 145 deluje v drugi samoupravi, povsem legalno in pravno veljavno podlago za izstop iz WHO organizacije kot tisto pravno telo, ki znotraj države deluje povsem samostojno v dobro svojih članov na podlagi 10. člena, 10. alineje 9. člena, ki govori o namenu in ciljih društva. Kljub vsemu pa ugotavljamo, da nihče ne razpravlja o tem, da so bile spremembe mednarodnega zdravstvenega pravilnika sprejete lani in da je to 18-mesečni rok, ki se izteka. Veste, dragi moji, čas se izteka, zato je treba v akcijo zdaj. Mi smo to akcijo naredili, potrudili smo se, delali smo in ni še vse izgubljeno. Zato na vse nas naslavljam danes srčno, urgentno, zares prelomno sporočilo. Pa ne samo za nas, za vso Slovenijo. Dragi prijatelji, Slovenci, bratje in sestre, ki boste to poslušali, da kot društvo za srečno življenje Belis zaradi nesprejemljivih zakonov in nenaravnega delovanja Svetovne zdravstvene organizacije, ki je v nasprotju z našim poslanstvom, verjamem, da tudi z vašim srcem in z vašim družinskim, poslovnim in drugim poslanstvom v odnosih, da vsem tem namenom in ciljem, govorim v imenu društva, uradno, s pisno zavrnitvijo prekinemo sodelovanje z Svetovno zdravstveno organizacijo, direktno, tudi preko lokalnih zastopnikov, ki so predstavniki WHO v lokalni državi. Vsak narod ima pravico, da IHR 2005 in amandmaje aktivno pisno zavrne, vendar ljudje tega ne vedo. Zato, ker prelagajo pozornost, da to bo nekdo drug neko pogodbo podpisal in tle gre za inverzno logiko. Treba je ukrepati pred koncem novembra 23, ko se ta čas 18 mesecev iz ustave WHO izteče. Zbudi se svet. Zakaj? Posodobljena različica s 307 predlaganimi spremembami mednarodnih zdravstvenih predpisov trenutno ni več na voljo, je kar skrita nekje. Jaz sem sicer dal link, sem jo našel, ampak zelo težko. Ne nasedajte tej nastavljeni vabi, da gre za 307 predlaganih sprememb. Zato, ker pogodba je bila podpisana že 92. leta, gre samo za neke dodatke, neokvirne dodatke. In to, da bo nekdo podpisal ali ne bo podpisal pogodbe, ali da bo prepovedal IHR, ne bo, ker je to v pogodbi že 30-40 let opisano. Vprašanje ostaja odprto, ali imate tudi vi koga radi, če je odgovor pritrdilen, potem ne odlašajte z akcijo. Sam sem se zelo potrudil, da sem te informacije, dragi moji, izbrskal, jih prevedel, kolikor sem lahko, da sem jih podelil z vami, da sem vse to pripravil, nekaj časa intenzivno širil po vseh kanalih, vsem medijem, prijateljem, blokirajo na vseh koncih, kolikor je mogoče, ter oblastnikom, saj ne vedo, kaj delajo, a na koncu sem spoznal, da moramo to, kar govorimo drugim, storiti sami, samostojno. Hvala lepa, sledi en kratek filmček, da boste videli, kaj drugi ljudje počnejo 8 minut. This is Lewis Brackpool reporting for Grit News in collaboration with Oracle Films, and today, as you can see, I'm here in Brussels at the European Parliament, where 7 representatives of their respective countries are banding together to challenge the World Health Organization on their pandemic treaty. The World Health Organization is a specialised agency of the United Nations responsible for international public health. It is headquartered in Geneva, Switzerland, and for those who are unaware, the pandemic treaty is a proposed international agreement, and in the eyes of the WHO, they look to, quote, strengthen pandemic prevention, preparedness and response. Some are arguing that this international agreement will grant unelected bureaucrats unprecedented power to enforce harsher, stricter lockdowns than before, along with mask mandates
and various other restrictions. So I'm here to report on what these representatives are saying and arguing against the WHO. Today is an important day for the future of European citizens and the whole world. After 3 years of hard censorship, I am very pleased that we have an opportunity to discuss the problems with World Health Organization in this Parliament. We want to start a public discussion and public action with our citizens. The World Health Organization is demanding that all countries surrender authority to declare pandemics and procure so-called vaccines into their hands. This global organization therefore tacitly validates the failure of the European Union in terms of management of the pandemic and vaccination policy, with a flagrant lack of transparency, conflicts of interest and draconian measures linked to the health pass. WHO has failed humanity in COVID crisis and must be held accountable. They have trampled on human rights and medical ethics and behaved more like public relation agency for those pharmaceutical companies. WHO is corrupt, and it is more corrupt the higher in hierarchy in the organization structure you go. Many of the employees, including top jobs, are linked to private interests following the principle of revolving doors. The biggest threat that we are facing right now is a threat to our national sovereignty, to the supremacy of our constitutions, and implicitly, unfortunately, to our fundamental rights. Because if all of these powers that were granted through our constitutions to our national institutions or authorities will be handed over to a global institution that is not accountable to anybody, who is led by people who are not elected by us as citizens, then we are done with our rights. The main thing about today is that what we really want for people to understand that we cannot move and be heard if we don't do it together. We as citizens decided to use the ECI, which is the European Citizens Initiative, as a tool to be publicly recognized and finally heard. European Citizens Initiative, as my colleague Philippe has said prior, was introduced with the Treaty of Lisbon in 2007. It was inspired by Switzerland and its existing direct democracy tools. It aims at increasing direct democracy by allowing EU citizens to participate in development of EU policies. Nowadays, we are hearing more frequently that the European Parliament and the European Commission see the disconnect between the people and the institutions, and yet they proceed to listen to these self-elected representatives, such as Director General of the WHO or head of a non-profit organization such as World Economic Forum. This continuous curbing of freedom and loss of trust is the reason why we want to introduce the Trust and Freedom Initiative. Thanks to the tremendous work of our team, that includes not only doctors, lawyers, activists, but also us as mothers and fathers, people from different walks of life, we will be putting forward our ECI, the European Citizens Initiative, to the European Commission within the coming weeks. This is something that is really big. I think we will collect easily over 1 million signatures. It's not only that people see how many we are, it's that people have something in their hands that they can literally use to challenge their regional politicians. It's bringing this uniting effort that we would not have with a petition in just one country. This is the most dangerous aspect in the past 3 years. It was the violation of the integrity of our body, our right of self-determination to make our own choice regarding what kind of medication we want to apply. And we want to do it based on accurate and correct information. And this is why we are here today. There was no protection of this most personal and most vulnerable aspect of our life in the past, and there will be no in the future if we don't act today. We really are at risk in our society to lapse from a
a democratic system into a new kind of totalitarianism, a kind of technocratic new totalitarianism. And I think that, for instance, the new treaty of the WHO is a major leap forward in this direction. I reject the idea that in the future not only actual diseases but a mix of data analysis, computer models, artificial intelligence and test results should justify risk assessment at the discretion of the World Health Organization. The Global Pandemic Treaty and the amendments to the International Health Regulations will allow the WHO to declare a public health emergency of international concern, a FAKE, abbreviated to, and not only when to call it, but how long it would last and when it would be over. And I suspect that it would be a very long time before we had democracy returned to our independent parliaments. I call on every elected representative around the world to resist these WHO power grabs. I'll work with the European Union, I'll work with these MPs. We have the same goal, which is to protect our citizens' human rights and all of humanity. And if we can stop it here, then so be it. I know that we will be on the right side of history. I want history written pretty quickly because we need to get over this. It's been a very dark chapter in human history. The politics of right and left has gone. It's now the politics of right and wrong, good and evil. Secondly, I'll call upon the citizens of the world to unite in their respective countries, as we will do in ours, and across all continents of the world, and to tell those citizens that you do have a choice. You have the power to effect change and you have a voice, so use it. Now we must work together to stand against this power grab and at the very least raise mass awareness, encourage and demonstrate mass non-compliance. You have a choice not to choose their new normal. Thank you. The event also featured virtual contributions from Pastor Artur Pawlowski from Canada and doctors David Martin and Peter McCullough from the United States. I would like to stand here and tell you all the things about freedom and democracy that I like, but I no longer know those things. They have been taken away from us Canadians. Canada has fallen. We no longer have freedom of religion or freedom of speech, or the right to protest, or assemble, or associate, or express ourselves, or have free media, or disagree with the government. Anyone who does so is arrested, charged, and jailed as political dissidents. We know, both in theory and in practice, that centralization causes nothing but misery because it destroys the mechanisms of error correction, leading to doubling down on flawed policies. And it cannot do otherwise, especially not in the highly centralized institutions that have been captured by these hubristic people. History is replete with examples of tyrants enamored of their centralizing visions, believing each time that they hold some perspective or some asset that their predecessors lacked. Today, it is the false belief that access to more data and bigger computers will mean that this time is different. But it isn't different. People still make mistakes, and when those who amass great power and control do so, the results are disastrous. I am really, really glad that finally people stand up and came forward, and I really hope that this initiative will be successful, and at the very least, it will hopefully wake up the people to what's really going on. And like I said, we are talking about freedom, democracy, and the rule of law, and we are about to be stripped of all of that. And I do whatever I can to fight that. This is what we need. We need everybody's voice, and without that voice, as an individual voice and collective voice, we will not be able to succeed. So we want to show the unity and how many there is of us. We are here today to tell you, WHO globalitarian misanthropists, we are here today to tell you, you picked this fight, you wanted this fight, well, guess what? You've got it. Let's fight. Because these brave citizens, my colleagues and I, we will not tire to fight you every step of the way.
These brave 7 citizens and millions more around the world, these are the people you will have to reckon with from now on, because we are millions around the world. It is you that is the small fringe minority. You are the ones who do not have the right to dictate to the people what they want and what they don't want. So take it from me, take it from us, take it from these 7 citizens who gathered here today. Take it from the millions and millions of people around the world. We will bring you down, and we will not tire until we have done just that. So there you have it. We've wrapped up the speeches from the MEPs and the international speakers here in Brussels, where many of them are making their voices heard against the pandemic treaty. It's safe to say from the speeches and from what they've been saying to me that they are sick and tired of unelected bureaucrats encroaching on everyday people's lives. This has been Lewis Brackpool reporting in Brussels, the European Parliament, for Grit News in collaboration with Oracle Films. Thank you. Izbral sem tale filmček, ki je v bistvu kolaž najboljših trenutkov, drugače pa obstaja na YouTubeu, tudi če vtipkate Freedom of Choice za Evropo, kjer se zbirajo zdaj peticije iz mest vseh Evrop skupaj. Ti poslanci so se tega domislili. In če zberejo 1 milijon v nekem določenem času potem se morajo stvari drugače premikati v evropskem pravnem kolesju. Mi smo tle zavzeli povsem unikatno, jaz bom rekel ne unikatno, edinstveno pot, ki je pravna pot, ker s temi peticijami smo videli, kako je, na koncu kljub peticijam naredijo vedno po svoje. Ko se pa enkrat človek odloči, da to ne bo delal tako, ampak tako, je pa ni prisile, ki bi lahko drugače. Torej, še enkrat, ta film sem naredil zato za spodbudo, da boste videli, kako je zadeva resna. Preresna. Zato občni zbor po 1 uri ni bil sklepčen, pa smo ga odložili za 30 minut, po 30 minutah plus stale filmček, zdajle nismo bili sklepčni. Po poteku tega časa pa je občni zbor po členu 23 statuta društva bili sklepčen, če je prisotnih najmanj 10 članov. In sedaj po poteku vsega tega časa ugotavljam in štejem prisotnih članov na licu mesta je 11. Ja. Ok. In na Zoomu imamo, vidim, 54, razen če so kje pod vas skriti. Tako, da zdaj lahko se šteješ, super. Ugotavljamo, da je 67 članov. Ugotavljamo, da smo sklepčni. Da je občni zbor sklepčen, zato se začetek izrednega občnega zbora nadaljuje po programu iz dnevnega reda. In sedaj, tako kot je v dnevnem redu, vas sprašujem tisti, ki boste proti, povejte, če se strinjate, potem ste lahko v tišini, da bo jasno. Ali se strinjate, da se Društvo za srečno življenje Belis iz Organizacije Združenih narodov omakne? Ok, brez glasu proti, tega prosim, če označiš. Točka 2. Ali se strinjate, oziroma če ima kdo kaj proti, Društvo za srečno življenje Svetovne zdravstvene organizacije, da se omakne Društvo za srečno življenje Belis iz Svetovne zdravstvene organizacije WHO.
Ima kdo kaj proti? V redu. Brez glasu proti sprejeta točka 2. Umik društva iz WHO. Točka 3. Zavrnitev mednarodnih zdravstvenih predpisov IHR 2005 z vsemi spremembami in z vsemi dodatki, o katerih smo sedaj, kolikor smo seznanjeni. Ima kdo proti, da to zavrnemo? Hvala. Točka 3, sprejeta enoglasno, brez glasu proti. In zadnja točka, 4. Ali ima kdo proti, da sprejmemo zakon o umiku društva, Društvo za srečno življenje Belis, iz Organizacije Združenih narodov OZN in umiku iz Svetovne zdravstvene organizacije SZO ter akt o umiku iz uredb Evropske unije, ki so povezani z Organizacijo Združenih narodov in Svetovno zdravstveno organizacijo, ki zavezuje Republiko Slovenijo in države, iz katerih so v društvo včlanjeni njegovi člani. Ima kdo kaj proti, da sprejmemo ta zakon? Na Zoomu so sprejeli brez glasu proti, pisarni. Brez glasu proti, točka 4, sprejeta. Ugotavljamo, da je zakon enoglasno sprejet, prav tako z vsemi omiki, ki so v zakonu navedeni in z vsem, kar smo danes navedli. Tako da bomo, kar se s tem zvezi, uredili sklep. In prosim sedaj tukaj pred kamero, da pridete povabljeni za podpis. Najprej prosim predsednico Društva za srečno življenje Belis, ki se ji moram iz srca zahvaliti, draga Iviljana Belis. Iviljana Belis, evo, zdravo. Dobar večer. Srčna hvala za tvojo podporo v vseh teh časih. Brez nje tega danes, tega koraka v Društvu za srečno življenje Belis preprosto ne bi mogli narediti. Tako da srčna hvala za vse to. Teja, prosim, če preneseš zapisnik. Jaz se v tem trenutku predvsem zahvaljujem Mihaelu za resnično izjemno, edinstveno delo, ki ga je naredil v zadnjih 2 mesecih. Miha, iskrena hvala. Jaz sem ti res podporo dala, ampak vse ostalo je bilo pa tvoja modrost, tvoja ljubezen, tvoje sočutje. In iskrena hvala. Jaz se ti od srca zahvaljujem v imenu vseh članov Društva Belis. In dajmo en aplavz za Mihaela. Ne, v mikrofonu se ljudem ušesa odnese, tako da tako samo pomahajmo. Hvala za pomahanje, super. Res iskrena hvala. Jaz vam bom takole povedal, če je v filmu glavni igralec, kar sem že prej povedal na začetku današnjega srečanja, brez statistov, brez mesta, brez scene, ni glavnega igralca, ni igre. Tako da vsem vam člani, dragi, ki ste danes tukaj, iskrena hvala vsem za podporo, za popravke, za sodelovanje, za sugestije, za udeležbe, kajti brez vas bi tega ne bilo. Tako da smo samo skupaj in skupaj delamo naprej in vem, nam je že uspelo, ker smo naredili nekaj, kar v svetovnem merilu ni naredil še nihče. Veste, temu se reče suverenost, temu se reče poznati zakonodajo in temu se reče tako ravnati, tako kot piše. Ne, da ti nekdo drug reče, sej piše, naredi pa tako. Tako da pozabite na to. Ok, to je to. Zdaj pa prosim podpisnike. Teja, pridi. Teja, srčna hvala, da si ta zapisnik vodila. Hvala. Ja, evo tukaj. Tako da zdaj prosim najprej tebe seveda, zapisnikarco, če podpišeš v Ljubljani. Tukaj smo zaključili. Zaključujemo 21:12. Glej, 21:12, bravo. 21 in 12 minut. Super. Ko podpisnik zapisan. Zdaj prosim predsednico društva tukaj, da se podpišeš pod zapisnik sprejetja zakona.
Okay. In prosim še dva verifikatorja. Tako, izvoli, tukaj Matej Rotovnik, izvoli. Hvala. Živijo, jaz moram javiti Miha tukaj. Ja. Čudovitih Brkinov, kjer imam poletne tabore in moram reči, da je to tak zgodovinski trenutek, Ja. ker sem tudi takrat, ki je bil plebiscit za samostojno Slovenijo. Tako da, Hvala, Miha, za to tvojo besedo, za tvojo skrb, ki si me spraševal, ker vem, da si v gužvi. Edin zdaj prosim še predsednika nadzornega sveta, predsednik nadzornega sveta v društvu, bi te prosil, izvoli. Evo. Ja, dragi moji, srčna hvala. Evo. Tako da, gledajte, zdajle imamo tole vse podpisano. Tukaj dokument je podpisan, sprejet, enoglasno, brez glasu proti. Hvala. In ljudje božji, zdaj pa bomo rabili mesec, dva, da bomo vse te ustanove seveda obvestili. Nekaj pisem in nekaj besed je že pripravljenih, vendar me je naša članica Danica opozorila, da je treba kdaj kakšno vejico malo drugače postaviti. In bomo to družno naredili in sem ji srčno hvaležen za to podporo in pomoč, ker gledajte, nekdo zna nekaj, nekdo zna druge stvari in tako da si stojimo skupaj in pomagamo. Tako da zaključujem danes 6. izredni občni zbor Društva za srečno življenje Belisk z napovedjo, da čez 10 minut pauze pride predsednica društva, ki bo danes imela seveda temo, a ne, tako kot smo že povedali, za zaključek vsega tega lepega in bo povedala, za srečo so nujne odločitve v skladu z naravnimi zakoni in matematično logiko. Tako da se zdaj malo dahnemo vsi skupaj, potem je Viljana in zaključek današnjega dneva, potem bomo pa malo proslavili ta zgodovinski dogodek.